Letos poteka že 41. slovenski teden boja proti raku, tokrat pod sloganom Obdrži sonce na varni strani, saj so se v sklopu tokratne opozorilne akcije odločili dodatno pozornost nameniti raku s kožnim melanomom. Želimo pravzaprav z današnjimi predstavitvami podati neka strokovna izhodišča, kaj lahko naredi vsak posameznik, da prepreči kožnega melanoma, da ga zgodaj odkrije. Pojasniti želimo pot skozi sistem, zdravstven sistem, od trenutka, ko posumiš na diagnozo, ko dobiš diagnozo, ko veš, da boš zdravljen in potem, ko si zdravljen. Ključno je namreč ozaveščanje glede prepoznavanja in zdravljenja vseh oblik raka, ki ostaja oziroma postaja vse večji javnozdravstveni problem. Rak tako v Sloveniji, kot tudi v svetu, predstavlja vedno večje javnozdravstveno breme. Kar 60% vseh novoodkritih rakov v Sloveniji sodi med 5 najpogostejših rakov, ki so povezani z nezdravim načinom življenja in bi se jih z ukrepi primarne preventive dalo preprečiti. Med te rake spada tudi kožni melanom, ki v Sloveniji na letni bazi še vedno terja 125 človeških življenj, vsako leto pa z njim zboli več kot 600 bolnikov. Ključnega pomena pa je, kot rečeno, zgodnja zaznava rakavega obolenja. Če melanom odkrijemo v zgodnji fazi, se pravi, ko še nima sposobnosti zasevanja, je 5-letno preživetje 100% in do njega pridemo lahko samo z majhnim kirurškim posegom, ko odstranimo tisto spremembo, ki jo ocenimo kot sumljivo. Čim gre rak naprej, se pravi, da je napredoval, je to 5-letno preživetje že slabše, samo 61%. Če pa odkrijemo melanom šele v fazi, ko je metastatski, pravi, da ima že oddaljene zasevke, takrat je preživetje samo še manj kot tretjina 5 let. Zato zdravstvena stroka priporoča redno, nekje enkrat mesečno samo pregledovanje in spremljanje nenavadnih kožnih znamenj, predvsem pri otrocih in mladostnikih, tistih z zgodovino kožnih obolenj, svetlopoltih in tistih z več kožnimi znamenji ter osebe s slabim imunskim sistemom. Ob genetiki pa je glavni razlog za kožni melanom seveda izpostavljenost UV žarkom. Slovenci zaradi svojega načina življenja vsi radi čas preživljamo na prostem, vsi radi delamo na prostem, po drugi strani pa smo precej svetlopolta populacija, smo seveda populacija z visokim tveganjem za pojav kožnega raka, tudi drugih kožnih rakov, ne samo kožnega melanoma. Večje tveganje za okvare UV žarkov imajo ljudje, ki imajo številne sončne opekline, tisti, ki so od sonca opečeni v otroštvu in tisti, ki so imeli opekline za mehurji. Zato recimo dermatologi vedno sprašujemo, koliko so bili ljudje opečeni, zato da ocenimo njihovo tveganje. Za preprečevanje nastanka raka pa so ključni 3 stebri zaščite. Na prvem mestu ni tisto, na kar večina pomisli in se pravi kreme. Na prvem mestu je to, kdaj bomo šli na prosto, kdaj se bomo izpostavili soncu. Nekje med 10. in 16. uro se v času, ko je sonce najmočnejše, rajši izognemo, gremo v senco. Seveda imamo še zaščitna očala in čepice ter oblačila, na kar pridemo do zaščitne kozmetike. Odsvetovano pa je tudi obiskovanje solarija in tako imenovano brutalno sončenje. Se pravi občasno izpostavljanje UV žarkom, takrat, ko grejo ljudje na morje, recimo si privoščijo 14 dni počitnic in se takrat po domače, rečemo, zažgejo, zapečejo, kar se le da, da bodo potem doma pokazali, kako so rjavi. To je tist najškodljivejši način izpostavljanja UV žarkom. Dogodki o ozaveščanju glede raka bodo v organizaciji Zveze slovenskih društev za boj proti raku potekali še tekom celotnega tedna. Svoje pa bodo doprinesli tudi na Ministrstvu za zdravje in na Onkološkem inštitutu. Sicer sporočilo ostaja, da bodimo pozorni na naša telesa in zaščitimo svojo kožo.